Občinski svet občine Braslovče se je v sredo 4. septembra sestal na svoji 7. redni seji. Župan Tomaž Žohar je na dnevni red uvrstil 12 točk. Uvodoma so potrdili novo namestnico predsednika občinske volilne komisije Petro Mogel, ki je nadomestila Natjo Šketa Miser, ki je sedaj direktorica občinske uprave. 29. septembra bodo v volilni enoti 1 potekale nadomestne volitve za en svetniški sedež. Zato so razpravljali tudi o merilih za določitev nadomestila članom za občinsko volilno komisijo in volilne odbore. Zaradi zmanjšanega obsega dela bodo člani občinske komisije prejeli polovičen znesek, člani po voliščih pa celotno po zakonu o lokalni samoupravi določeno nadomestilo. Soglasno so svetnice in svetniki sprejeli odlok o podelitvi koncesije za otroški dispanzer v Braslovčah. Po hitrem postopku so sprejeli tudi spremembo odloka o podelitvi koncesije za dodaten oddelek predšolske vzgoje, saj se že kažejo prve prostorske stiske. S tem sklepom tako lahko občinski svet glede na potrebe odobri ustanovitev novih zasebnih oddelkov. Trenutno so potrdili enega in bodo v tem šolskem letu trije. Na predlog župana Tomaža Žoharja je občinski svet izglasoval izstop občine Braslovče iz medobčinskega inšpektorata v Velenju z 31. decembrom letos. Prihodnje leto se bo občina priključila medobčinskemu inšpektoratu v Celju, ki bo dodatno zaposlilo dva redarja, ki bosta imela sedež v eni od občin v Spodnji Savinjski dolini. Ta odločitev je logična poteza glede na povezanost z ostalimi občinami v dolini ter tudi gledano strani predloga o ustanovitvi slovenskih pokrajin, je še povedal župan. Potrdili so tudi letošnje prejemnike občinskih priznanj, ki bodo podeljena na slavnostni seji 20. septembra.